Večer vsem, spoštovane piratke, spoštovani pirati, spoštovani gostje, novinari, dobrodošli na ustanovni zbor Piratske stranke Slovenije. Moje ime je Matjaž Irgl in bom ta večer moderator na tem ustanovnem zboru. Preden začnemo, bi vas prosil, da pogledate te ovojnice, ki ste jih dobili in preverite, ali imate noter vsi glasovalne listke, rdečega, rumenega in zelenega, ker boste s temi listki izražali svojo voljo oziroma glasovali na tem ustanovnem zboru. Hvala, da ste prišli v takšnem številu, to me zelo veseli. Klicali so nas že marsikaj, ampak za tiste, ki ste danes brali, vidim, da smo vseh različnih letnikov, vseh starosti, klicali so nas že marsikaj, ampak tisti, ki ste danes brali delo, ste verjetno spoznali, da smo od danes famži iz od spredja, za razliko od dosedanjih stricev iz ozadja. Preden pridemo na uvodni del tega ustanovnega zbora, in to je to so volitve, izbira volilne komisije in delovnega predsedstva, bi povabil dosedanjega predsednika inicijativne skupine Piratske stranke Slovenije v ustanavljanju, da vas naslovim, vam pove nekaj besed, kako smo prišli do tega trenutka, kjer smo danes. Hvala. Lep pozdrav, moje ime je Rok Žlak. Res hvala, da ste prišli v takšnem številu, prijetno presenečenje v bistvu takšne participacije za enkrat, če v stranki nismo videli. Doslej smo delovali kot društvo, društvo Pirat, društvo za svobodo interneta, naslavljamo piratske ideje. Po vsej verjetnosti so vam tematike že znane. In za današnji, bi lahko rekel, zgodovinski dan se vsakemu izved vas res zahvaljujem, da ste prišli in podprli nastanek politične stranke. Izkazala se je res prava potreba v Sloveniji, da nastopimo kot piratska stranka, da razširimo ta v bistvu koncept participacije v slovenskem političnem prostoru, pa tudi, da zapolnimo ta demokratični deficit. Interesi, ki delujejo na področju zasebnosti, na področju piratskih vprašanj, so danes zelo relevantna vprašanja, ki bojo zadevala prihodnost. In res, hvala še enkrat, da ste prišli in podprli nastanek te naše stranke. Hvala še enkrat in dobro. Sedaj bomo nadaljevali z dnevnim redom zasedanja ustanovnega kongresa in to za izvolitvijo delovnega predsedstva in volilne komisije. Preden gremo pa na to, po zadnjem pogledu v seznam prisotnih na tem ustanovnem zboru vas je bilo 110, s tem, da ljudje še prihajajo iz upravne enote, ker nas je več kot 100, presegli smo številko 100, ugotavljam, da smo sklepčni, da lahko nadaljujemo. Tako. Za delovno predsedstvo in volilno komisijo pomeni dva organa, ki bosta tukaj zagotavljala samo ta ustanovni zbor, da bo speljan do konca in se potem razpustita, so predlaganje. Za delovno predsedstvo Neja Repinc, sedi tukaj na skrajni desni, moji oziroma vaši skrajni levi, Aleš Jeraj na sredini in Matjaž Irgl tukaj. Ali se strinjate s tem, da delovno predsedstvo v takšni obliki nadaljuje za delom? Okay. Vidim, da z veliko večino potrjujete. Hvala. Ne, v tem sedaj še ne. Volilna komisija,
so naslednji Mihael Dobnikar, Žan Jenko, Klemen Strušnik. Prosim, če se ostanete. So tukaj, oni bodo šteli glasove. Ali se strinjate, da nadaljujemo za takšno sestavo volilne komisije, kot jo vidite tukaj? Arr. Odlično. Za veliko večino. Hvala. Hvala, Panti. Naprej nadaljujemo z potrditvijo statuta stranke. Mislim, da večina vas statut stranke ima v teh mapah, ki ste jih dobili. Statut stranke je tudi javno dostopen na spletu in večina vas ga je tudi prebrala. Glede statuta stranke je bilo že nekaj pripomb, da je preveč tok, da je preveč podoben klasičnim strankam. Rad preden gremo na glasovanje o statutu, bi rad povedal naslednje. Statut je tak, kot mora biti v tem političnem sistemu in pravilih, ki so postavljena, da bi lahko stranko registrirali. Statut omogoča izvedbo oziroma nadaljevanje tega, kar pirati pojmujemo kot bolj neposredna ali neposredna demokracija, z pravilniki, z izvedbenimi akti iz statuta in seveda statut ni zapisan v kamen, ampak statut se bo spreminjal, tako kot se bo vse v tej stranki lahko spreminjal z voljo večine članstva, ne z odločitvami nekih posameznikov. Torej, ali je kdo tukaj, ki problematizira statut kot takšen, tisti, ki ste ga videli, ali ima kdo kakršnekoli težave s statutom? Ni, nihče se najavlja, potem nadaljujemo. Volilna komisija. Štel boste glasove, tako da boste prešteli vsakič vse glasove, se prišli do soglasja, katera je številka in sporočil zapisničar, ki tukaj za to mizo sporoča Mihael Dobnikar. Je to v redu? Prosim tudi za pomoč, če bi kdorkoli hotel govoriti, da prevzamete tisti mikrofon, ki je na tisti strani in ga predate naprej. Je to v redu? Ja. V redu? Torej, statut stranke. Kdo je za? A bomo mi čisto glasovali? Prosim, da preštejete. Vrejte. A ne boš glasovali? Ne, ne moram. Ne moram. Okay. Kar stopite in štejte. Prosim za malo potrpljenja. Trenutno še nekaj se spreminja, ker prihaja. Dajte mi okvir na številko, ki ste jo prišli. Številka, ki je najbližja, ki se soglašate. Ja. To je že izpok. Sto. Popišite sto. Hvala. Vraši, če bo proti. Zdaj mislim, da so kot novinari imeli možnost, da so poslikali vse to zelenje. Zdaj me zanima, ali je kdo zdržan? Ni nikogar. Ali je kdo proti? Ja, škoda. Ugotavljam, da je z absolutno večino statut stranke sprejet. Da bi olajšali delo, bomo obrnili glasovanje, torej glasovalo se bo proti in vzdržani na začetku, preostanek števila so za. Ali se s tem strinjate? Ja, kdo proti? Imamo dva proti in velika večina za. Ali je to kakšna država, ali lahko nadaljujemo? Lahko nadaljujemo. V redu. Hvala.
Torej, nadaljujemo s programom stranke. Kdo je proti? Ugotavljamo, da nihče ni glasu proti. Ali je kdo zdržan? En vzdržan. In kdo je za? Vse razumem. Koliko številka? 140. Ovo vedi. Torej 139, tako je zelo. To lahko zapišiš. Številka? 120. V redu. 120 za. Na seznamu nas je sedaj 140 prisotnih, tako da bomo številke odštevali. In ugotavljam, da je program stranke s tem sprejet. Zdaj pa volimo organe. Prišli bomo na volitve organov stranke, pred tem pa moramo določiti, kakšno število pripadnikov bo imelo jedro stranke, koliko ljudi bo v jedru. Najnižji predlog je 4, najvišji predlog je 9. Jaz bi šel oziroma predlagam, najvišji predlog pomeni 9 ljudi in da s to številko gremo v glasovanje. Ali je kdo proti? 2, prosim, poštejte. Devet proti. Dobro. Zdržani kdo? Zdržani. Ja, da bom malo dolg čas. Še tukaj ste dobro. A nas nam je zignorirano. Mi predlagamo 8, ker je 8 kandidatov. Okay. Tako da je 9 ne moramo, ker imamo potrebno. 49 je pa statut definitiv. 18 vzdržani. Zdaj se moram popraviti, ker so mi povedali, da je statut omogoča to od 4 do 9, ampak da smo dogovorili, da bo predlog 8 mest zaradi tega, ker imamo 8 kandidatov. Tako da gremo 9 in gremo potem 8. 9, kdo je za? Ja, 9. Zelo bom šel za 8. Zaključimo 9. Storniramo. Kjer obedeš? Kak se ima, mora se počutiti.
22 za 9. 22 za. Dobro. V redu. 8 članov. Kdo je proti? Kaj bomo to napisali, da smo glasovali 8? 13 proti. Aha, okay. 8 članov vzdržani. Daj gor listek. Kaj pa misija, pa nečem glasovali. Vzdržanih. 21 vzdržanih in 8 članov, kdo je za? Koga je bilo prošlo? 13. Aha, ok. To nekih 100 jih je za. Za. 75 za. Naslednje vprašanje. Ja. 7 ali manj ne bi volili, ostali bi na 8. Ali je kdo proti temu? Pomeni, kdo želi, da bi šli voliti tudi, oziroma iskati vaše soglasje, da bi bilo članov 7 ali manj, oziroma 7, 6, 5 ali 4. Ali je kdo proti temu, da ostanemo na 8? Članov v jedru je 16 ljudi. Koliko vas je vzdržali glede tega vprašanja? In koliko vas je za to, da ostanemo v številki 8? Može. Ja, zdaj da ne gremo bliže. Nismo profesionalci v tem, ampak smo težko slabši od tistih, ki so zdaj proti. Že odobravljeno. Še malo nekaj. No. Prosim, še enkrat dvignite, da dobimo številko in da lahko pišemo v zapisnik. Tole je odločanje, da ne gremo na manj kot 8. Če ne bi tega naredil, bi moral 7, 6, 5, 4 dati skozi. 77 za, hvala. S tem ugotavljam, da je število članov v jedru 8. Okay.
Sedaj bomo volili člane za, v nadzorni odbor. Kandidati so na listo kandidatov bili prijavljeni v tekom javnega procesa skozi inicijativni odbor. In so naslednji. Za nadzorni odbor Andrej Čremožnik, Jure Repinc in Emanuel Vida. Ali ima kdo kakšno težavo s tem? Predstavitve. Ja, predstavitve se bi o temu. Ni? V redu. Vsak od kandidatov, ko bo poklican, so tukaj, se bo predstavil in ima eno minuto za kratek nagovor. Prosim, če lahko eden prevzame mikrofon tamle. Prvi kandidat, Andrej Čremožnik. Lep pozdrav sem, moje ime je Andrej Čremožnik. Jaz sem v Piratski stranki že od vsega začetka, od 2009. Sprva je bilo to vse bolj sem krožek, ampak sem se bo kar zrastil in je zadeva končno postala resna. Zaenkrat se ukvarjam z spletno stranjo, drugače sem predsednik društva Pirati, kot tako moram politično, ne moram biti politično aktiven, lahko pa sem v nadzornem odboru stranke in za to mesto tudi kandidiram. Jaz upam na vašo podporo. Hvala lepa. Hvala, Jure Repinc. Lep pozdrav vsem, lepo, da ste to v veliko štiru prišli. Jaz drugač prihajam z Bohinja. Drugač sem vrtel v Urbanbole do Vecskos, zato ker pač dobivam tukaj. Sem pa v Piratski stranki že približno en let, nekaj taga, no, sej prejšnjo zimo sem prišel. Drugač v življenju se največ ukvarjam z programiranjem in na splošnem sodelovanju v odprtohodnih projektih, KDE pa take zadeve, in tam prevajam, programiram pa tak. V tlej nadzornem svetu pa nekako bi tako delalo, da bi probal čim bolj nadzorati to, da se nekako držimo čim bolj svojega programa in svojim zgledom dajemo eno signal drugem, da nam sledijo, ker to je najboljš, ki te en posnima. Ne moreš sam nekaj od enega zahtevati, če sam ne delaš kon. Najlepša hvala za vašo podporo in naprej. In tretji kandidat za nadzorni odbor, Emanuel Vida. Pozdravljeni, sem Emanuel Vida, prihajam iz Lendave s Prekmurske okolice. Drugače pa sem na pol Mađar. Tako da. V Piratski stranki delujem od spomladi. Sem tak, da sem bolj manj nov. Kandidiram pa za nadzorni odbor, kajti me ful zanima malo nadzorovati, preverjati, da se poteka kakrva. Za ne bo kakrva se čas takega tajkuna, kot je v kje druge, da se zna. Hvala, Emanuel. Glasuje se za nadzorni odbor v celoti, pomeni v sestavi teh treh članov. Kdo je proti? Nihče ni proti. Kdo je vzdržan? Sami so se vzdržani. 16 vzdržanih. In kdo je za? Nečnosti. 124.
124 za, hvala. 124 za. Ugotavljam, da je nadzorni odbor potrjen. Tudi glede organov stranke velja enako, kot sem prej povedal za statut. Da smo pripeljali zadeve, oziroma da so ljudje iz inicijativnega odbora, iz jedra stranke v ustanavljanju pripeljali zadeve do te točke, je bilo treba določene korake sprejeti, določene dokumente spisati in pripraviti in je bilo treba tudi najti kandidate za funkcije. To ne pomeni, da so ti kandidati dosmrtni funkcionarji, ampak vsi vi imate možnost se zdaj aktivno priključiti stranki, delovati in se tudi aktivno vključiti v razne odbore telesa in tudi zamenjati te kandidate ali pa na lokalni ravni voditi celice stranke. Pomeni, nismo klasična stranka, še enkrat to ponavljam. Ni to zdaj, da smo zglasovali na eno skupino ljudi, ki je to vodila in bo to tako ostalo. Mi smo tukaj zato, da ustanovimo stranko in to so nujni postopki zato, da bi stranko lahko pripeljali do ustanovitve. Hvala. Nadaljujemo z izvolitvijo predsednika. Za predsednika imamo dva kandidata, izvoljen bo en kandidat. Kandidata sta Rok Deželak in Andrej Pogačar. Predajam besedo Roku Deželaku, eno minuto za predstavitev. S piratskimi idejami smo začeli formirati najprej društvo piratov, to je aktivno že dve leti. Toliko časa se tudi ukvarjam z formiranjem te politične stranke. Med tem časom smo vključili to stranko že v piratsko gibanje, mednarodno piratsko gibanje. Smo člani Pirate Parties International. Kandidiramo oziroma želimo si, da bi formirali tudi v mednarodnem združenju posebno skupino držav članic EU-ja. In kot tak želim še naprej pripomoči k razvoju te stranke, da gremo naprej in da tudi dosežemo v Sloveniji en konkreten rezultat. To je to. Hvala. Kandidat za mesto predsednika je tudi Andrej Pogačar. Vabim ga, da vzame besedo in se predstavi. Andrej Pogačar, star sem 31 let, prihajam iz Vrbine Gorenjske, tako kot pač preširen. Po izobrazbi sem diplomiran ekonomist, v bistvu najprej na Centru višjih šol na GEA College, osnovni sekretar, pa pač podjetništvo na Visoki šoli za podjetništvo. V gospodarstvu sem delal do zdaj pač v privat firmah, ker se ne poznamo Roka, že vsi poznate tudi njegov background. Sem v gospodarstvu delal kot nepremičninski posrednik nekaj let, pa kot vodja informatike, pač v enem privat podjetju tudi. Ampak to v bistvu sploh ni pomembno. Jaz bi se tako res iz srca zahvalil vsem, ki ste danes tukaj noter, ker ste prišli podpreti idejo. Idejo, ki v bistvu je zrela za uresničitev. In ker tukaj noter, ne, mi skupaj pač z Juretom gradimo Gorenjsko celico, smo takoj, ko smo zvedali, da se je piratska stranka začela v Sloveniji prstopil in opažamo, da je to pač stranka, kjer se ne združujejo politiki, ampak se združujejo ljudje. To je stranka, v bistvu, kjer se ne združujejo neki apetiti, ampak se združujejo ideje. In v bistvu ne moramo rešovati problemov od danes pa od jutra, smiselnosti od včeraj, ki je te probleme naredila. Hvala. Torej, da bomo pristopili k glasovanju. Kdo je za kandidata Roka Deželaka? Za kakšno časovno obdobje volimo ta telesa mandatno? Za 4 leta. V prvem obdobju.
Ampak tako kot sem prej povedal, zadeve niso zabetonirane. Ne? In tudi statut določa postopke, kako se bo to spreminjalo, s tem, da se je pa treba zavedati, da Piratska stranka kot ideja že deluje na neposredni demokraciji. Pomeni članstvo je pomembno, pomembni so ljudje, ki sestavljajo stranko, ne pa posamezniki v vodstvu. Posamezniki v vodstvu so tisti, ki zadeve vlečajo, ki organizirajo, na katerih leži odgovornost. So absolutno pomembni, ampak odločitev, končna je volja članstva, volja vseh ljudi. In upam, da bo tako vedno tudi ostalo. To je piratska ideja. Za Roka Deželaka. Hvala. In sedaj, kdo je za kandidata Andreja Pogačarja? Za Andreja Pogačarja. Hvala obema za pogum, za kandidaturo, za to funkcijo in razglašam, da je Rok Deželak izvoljen za predsednika stranke. Nadaljujemo. Nadaljujemo z izvolitvijo sekretarja. Kandidat je samo eden in to je Rok Andrej, dosedanji sekretar stranke v nastajanju. Prosim Roka, da stopi naprej in se predstavi. Zdravljeni, sem Rok Andrej, profesionalno se ukvarjam z web razvojem. Drugače pa že zadnje dve leti ali mogoče sem malo več želim kot sekretar stranke in organiziram, pomagam ljudem, da smo definirali to, kar zdaj vidimo tukaj. Moj cilj, če bom izvoljen, je pa postaviti strukturo stranke, ki bo omogočala, da bodo te ljudje, ki boste izvolili danes, predstavniki članstva, ne samo na papirju, ampak tudi zares. Ker pomeni, da bomo postavili, oziroma smo v neki meri že postavili, procese odločanja, kjer bodo naši predstavniki le poročali in argumentirali tisto, kar bo članstvo odločilo. V redu, kandidat Rok Andrej, kdo je za? A nisem rekel, da boš prišel v Dunice? Napadno. Ne, sem jih. Malo smatno. Tako da. Hvala. Kdo je zdržan? Nič. Kdo je proti? En zdržan. Kdo je proti? Ne. Ugotavljam, da je za 120 glasovi za in enim zdržanim Rok Andrej izglasovan za sekretarja, potrjen za sekretarja stranke. Za blagajničarko imamo eno kandidatko, to je Mateja Mlakar, dosedanja blagajničarka in čebelca ustanovnega odbora oziroma core teama. Jo vabim, da se pride predstaviti. Mateja? Zdravljeni, jaz sem Mateja Mlakar,
prihajam iz Zasavja, stara sem 40 let, po službi, kjer sem zaposlena, pa opravljam delo planiranja analitika. Aktivno sem v stranki od 1. januarja letošnjega leta, sem pa v organu, se pravi trenutno edina ženska, aktivna poleg neje, da tega vabim, mislim, da se pridružujete z mano čim več žensk, ker mislim, je težko med moški. Hvala. Ja, mislil sem reči prej pridna čebelca. Vem, tista, ki vedno dela, ki vedno naredi vse, kar je treba in ki skrbi za to, da je vse narejeno in da tudi nas počasih porine, da naredimo tist, kar se od nas pričakuje. Pristopamo k glasovanju. Torej, gremo zdaj z druge strani. Kdo je proti? Nihče ni proti. Kdo je vzdržan? Eden. V redu. Štiri je vzdržani. Za. Ali se s tem strinjate? Ali ima kdo težave, če ugotovimo, da je od kvoruma 136 za? Da. V redu, sprejemamo 136 za. To je Blakar, ki ste potrebili za gledanje. Sedaj pristopamo k volitvam za člane jedra stranke. Kandidatov je 8, to so Igor Brlek, Gašper Držanič, Sašo Miklič, Marko Miladinović, Andrej Pogačar, Andrija Pušić, Mare Rutar in Tomas Tišler. Vsakemu eno minuto za predstavitev, prosim res eno minuto, bodite kratki. Igor Brlek. Prihajam. Glede na listo kandidatov za organe je samo teh 8 kandidatov, ker so bili ostali izvoljeni na druge funkcije in ne morejo biti izvoljeni na dve funkcije naenkrat. Tega, prosim. Hvala. En lep dobro večer vsem skupaj. Moje ime je Igor Brlek, lahko bi se pošalil, da to predstavljam seniorsko sekcijo z nekaj stranke. Politiko spremljam že tako od konca 80-ih let, takrat, ko so se stvari začele dogajati. Zanimivo mi je bilo 20 let delati to elito, ki je začela podobno naivno kot mi danes. Ne? In takrat se je dal tudi pravzaprav še nekaj dobrega narediti in kasneje pa pač ostali od njih karijer. Po 20 letih so si zapravili vsako vredostojnost in jaz mislim, da je čez, da prevzajem je to druga generacija. Tako da jaz se sam sebe ne predstavljam zdaj kot nekoga, ki bo gledal, ne vem, v kor timu, vodo, zadeve, ne vem kaj. Bom pa z veseljem s vami delil svoje izkušnje, predvsem pa bo moj del naloge v kor timu, da bom skrbel za socialno dimenzijo stranke in strankene politike. Piratska ideja je čudovita, ne smemo pa pozabrati na druge pomembne zadeve, ki skrbijo za kvaliteto našega življenja in naše demokracije. Hvala. Hvala, Igor. Gašper Držanič. Zdravljeni, moje ime je Gašper Držanič. V stranki sem aktivan zadnja 2 meseca, predtem sem pa gibanje že nekaj časa spremljal na internetu. Prepričan sem, da s svojim znanjem in izkušnjami, ki jih imam, lahko pripomoram k še boljšemu razvoju in boljšim uspehom za te. Hvala. Opravičilo za napačno prebrane priimke. Sašo Miklič. Zdravo. Moje ime je Sašo Miklič, po izobrazni sem politolog. V glavnem ukvarjam se z neposredno demokracijo in tukaj je bila že ne vem, kolikokrat danes omenjena. V glavnem znotraj te skupine jo razvijamo in probamo najti neko optimalno varianto, ki bo tukaj nam lastno lokalno, tudi nekako po nekih izkušnjah iz Nemčije pa Švice, že imamo neke feedback informacije, ampak to treba nadaljevati, ker na vse zadnje totale jedro stranke se sliši jako centralistično in upam, da bomo to s časom relativizirali in
razširili ta krog, da smo dejansko glas članstva slišali in upoštevali. Marko Miladinović. Moje ime je Marko Miladinović, prvič sem se s politiko srečal na Veliki planini, tam sem namreč za svojo skupino Grejfortovcev razvil oziroma delal na novem tekstu, na moje predstavi. Sred noči, ko smo mi v bistvu tam razvijali ta tekst normalno, ne, se je nekdo potrkal na okn in v bistvu v prostor sta vstopila dva krpce opita žičničarja. In po nekem določenem času, ko sta sedela tam, sta nam zaupala pač neko zelo pomembno stvar in rekla sta, veste, fantje, politika je kurba, sam žičenca pa še večja. Tako da, v bistvu, glede na to, da to ni najtežja stvar na svetu, se mi zdi, da sem je na pol kos. Sicer se ukvarjam z vizualnimi komunikacijami že 20 let, in iz tega naslova mislim, da lahko pomagam stranki, predvsem, da se postavi v prostor in čas. Hvala. Naslednji kandidat Andrej Pogačar. Jaz v prejšnji predstavitvi dodal samo to, da pač mene zanimajo v bistvu ekonomska vprašanja, podjetniška vprašanja, predvsem ne, od leta 2009 pišem že en ekonomsko-finančni blog, ambasador 21 WordPress.com, imam pač 37.000 bralcev in v bistvu bi, ne, zanimajo me decentralizirano bančništvo, zanima me v bistvu dvig finančne pismenosti državljanov in tako naprej, zato da v bistvu s tem, ko posijemo z lučjo v temo, da razblimo pač vse tiste pogoje, ne, ki omogočajo centralizirano bančništvo. Lep pozdrav vsem, moj ime je Andrija Pušič, v stranki sem tam nekje za Matejo, mislim, sem točno ne. Pušič junior pravi, da je eno leto. Nekak so mi relativno kmalo zaupali nalogo, da skrbim za odnose z javnostmi in ker jaz tega besednega konstrukta maksimalno ne maram, ne, sem si potem nadel malo za šalo, malo za hec. Ne. Sem si nadel naziv Visoki komisar za javnost. In pol se je to nekako obdržalo, ne, in sem očitno se prijel kot Visoki komisar za javnost. In nekako se mi zdi, da mi kar leži ta funkcija, ne, in se vam dajam na uporabo in maksimalno ga izkoristite še naprej. Hvala. Hvala, Andra. Mare Rukar. Jaz sem Mare Rukar, sem sicer Gorenc. Ampak ne po delu, ne, stavljujoče drugače Kamičan, po izobrazbi sem računalničar. Verjetno najkrajši pedigre tam je noter, sicer s tem, da sem 20 let bil v vojski, več kot 20 let. Se pravi, sem tudi iz veteranske, kot Igor, ne. Glede na to, da sem od septembra čisti privatnik, ne, se lahko tudi to prvošem, da lahko javno povem, kaj mislim in tako upam, da bomo tudi naprej tako lahko delali javno za dobro vseh, ne, tako kot treba. Hvala lepa. Hvala. Peter Mastišek. Po izobrazbi sem politolog in nacist. V stranki sem dobro leto, sem v bistvu
vodja, moderator, kot mi pravimo to tukaj, ker pač vsi sodelujemo na vseh točkah programa in... Se sliši? Imam dovolj močen glas, da reč. Programa in vseh ostalih dokumentov, ki jih je bilo treba pripraviti, v sodelovanju z pravno ekipo, z PR-ovci, z vsem ostalim. Verjetno, že vsi komaj čakate, da jih zapustimo to majhno sobo in pridemo na zrak. Zato vas ne bom zadržoval in dolgo vezal. Malo še lahko, ne? Drugače pa slišite, da sem Mariborčan, to je ta sekcija Štajerce v Ljubljani. Tudi se ustanavlja, živim že 16 let. Se vam zahvaljujem, da ste vsi množično prišli in podprli rojstvo te nove stranke in mislim, da bomo skupaj stopili v zgodovino. Lepo zdrav. Tako, glasujemo o vseh kandidatih, vsakem kandidatu posebej. Vsakem posebej. V redu? Kandidat? Vse skupaj. Pravnik se strinja? Lahko vse skupaj? Daj na glasovanje, če so vsi zadnji, da so vse skupaj. Na glasovanje. Ja, vse skupaj. V redu, bomo dali na glasovanje vse skupaj ali vsakega kandidata posebej. Kdo je proti temu, da bi glasovali za vse skupaj? Proti temu. Kdo je proti glasovanju za vse kandidate skupaj? Trije so proti. Kdo je vzdržan? Devet vzdržanih. In kdo je za to, da glasujemo za vse skupaj? Vsi ostali, 128. Se ostali, torej 128. Ugotavljam, da bomo glasovali za vse kandidate skupaj, za celotno jedro. Torej, kdo je proti jedru v sestavi, kot je bilo predstavljeno? Kdo je proti tej skupini kandidatov? Nihče ni proti. Kdo je vzdržan? Devet vzdržanih. In kdo je za? 131 za. S tem smo izvolili vse organe stranke. Vabim sekretarja stranke, da uradno razglasi ustanovitev stranke in da vam poda nekaj informacij o delovanju stranke kot takšne in v prihodne. Rok, prosim. Se razglašam, da je s tem stranka uradno ustanovljena. Zdaj pa še par hitrih informacij. Biti ustanovni član še ne pomeni, da ste članini, to so vam že povedali na registracijskih mizah. Tako da, če se želite včlaniti in postati aktivni člani ali pa tudi ne, prosim to izvedite čim prej. Članarina je 20 evrov za zaposlene, 10 evrov za brezposlene študente in tako naprej. Se vsi poznamo, kako to gre. Naslednja točka, kot se je bilo že omenjeno, program se definira strani članstva. To je zelo, zelo pomembno. Vendar zato, da bojo lahko naši PR-ovci, predsedniki tako naprej podali izjave medijem,
da vas predstavljajo, morate vi kot člani povedati, kaj želite. Tako da vas vse vabim, da se nam pridružite kot aktivni člani. Mi smo stranko razdelili na dva dela in to bomo urejali s pravilniki. Eden je operativni, ki je povsem samo izvedba, eden je pa idejni, kjer se formirajo ideje in se na to poda na glasovanje, upajmo čim prej tudi e-glasovanje. Tako da prosim, sodelujte. Trenutno delujemo na nekaj online platformah, to je forum, mailing liste. V kratkem bomo tudi začeli postavljati likvidne sisteme, ki jih že uporabljajo Nemci, Italijani, Švicari, Angleži in tako naprej, da jih testiramo, da vidimo, če je to primerno za Slovenijo. In imamo tudi IT ekipo, ki bo to prirejala za vaše potrebe. Razloži, kaj je to likvidni sistemi? Likvidni sistemi, to je... Tekoč. To je hibrid med direktno demokracijo in predstavniško demokracijo, kjer je podarek na delegirani glasovi, vendar za zdaj, to recimo tudi Nemci uporabljajo, oni pravijo liquid feedback, to se uporablja za oblikovanje stališč in se je izkazalo za precej dobro platformo. Na to se pa še vedno povsem standardno z glasovanjem večine potrdi vsako stališče, program in tako naprej. In to je to. Želim vam lep dan, nadaljujemo pa after party v lepi žogi, nekaj 100 metrov proti centru. Tortamo! Hvala vsem še enkrat, s tem je ustanovni zbor zaključen.